danes se ni glih super začel z 8 mesta na 500 metrov, saj sem šla na štart, mislijo, da sem zmatrana in sem tako tudi odveslala. Na to sem imela uro 20 do štarta na 200 metrov, nekako sem se drugače mindset pripravila in sem šla na štart, mislijo, da bom zmagala in sem na to tudi zmagala. Res je težko tekmovati tukaj, glede na to, da je 4 dni fajn pihalo in so tekme neprestano prestavljali, tako da je bilo kar naporno. Danes sem vesla dve tekme, ampak glede na to, da sem zmagala, sem sigurno zadovolja in se veselim vseh prihajajočih tekem v avgustu.